spoštovani gledalci, spoštovane gledalke. V današnjem Kriptomat podcastu, to je nekako naš prvi format tega tipa, gostim Luka Guba. Živijo Luka. Luka je moj, v bistvu, lahko rekel, že kar prijatelj. In ga poznam, mislim, da zdaj bo pa že nekih 6 let. Luka, spoznali smo se, ko si ti delal kripto borzo Blocktrade. Sicer pa naj kar pojem, imam tle tudi zapisan, da Luka ni toliko iz kripta, kot je sicer iz tradicionalnih financ, in ima več kot 15 let praktičnih izkušenj na tem področju in poleg tega, da si vodil ekipe na področju financ, razvoja financ, visokovrekvenčnega trgovanja, makroekonomske analize, kvantitativne modele in tako dalje. To so stvari, ki jih jaz tudi pač polno razumem. Jaz mislim, da poleg tega si pa tudi še direktor borzne hiše Equito in v bistvu aktiven tudi v akademskih krogih tlele piše in deliš svoje znanje kot gostujoči predavatelj, član svetovalnih odborov in tako dalje. Ja, dosti stvari delam v življenju in hvala lepa za vabilo in mi je v veselje, da smo se spoznali takrat 6 let nazaj. Ne? Ja, vidiš. Z Lukom smo midva v bistvu, kaj smo midva gledala in pač ti si razvil borzo, ampak malo drugačnega tipa, kot sem jaz nekako razvijal. No in kaj sem jaz hotel se danes pravzaprav pomeniti, ne? Zdaj ta moja pot, ko smo mi, recimo tu dobra istočnica, 6 let nazaj, ko smo to začeli, ne? Je bilo vse tako, v bistvu jaz sem prišel v to zgodbo bolj kot, Bitcoin malo me je navdušil nekako čisto iz tehnološkega aspekta in v bistvu nisem na to gledal kot, mogoče kot ti gledaš, kot iz tradicionalnih financ, kot neko sredstvo, v katerega se da investirati, kot nek rizikov in tako dalje, ne. In v bistvu jaz sem pravzaprav ugotovil, da obstaja neka potreba in vse, kar sem naredil, sem se ukvarjal s tem, da naredimo dober produkt, takšnega, ki ga bodo, ker ljudje so imeli potrebo in jaz sem rekel, bom pomagal ljudem izvršiti to potrebo nekako doseči, ne. No, ampak pol sem pa skozi čas ugotovil, ne, da to je pa v bistvu ni samo neka muha enodnevnica, to je v bistvu del ene večje zgodbe, ne. In pol sem začel dojemati finance, sem začel, to je stvar in sem začel pač razmišljati o investiranju in tako in v bistvu jaz pri tej starosti, ne, sem se potem, zdaj sem 45 let star, ne, in sem začel spraševati, pa zakaj nisem to že nekako prej se izobrazil in nekako poučil o tem. Ker kaj se mi je zgodilo, jaz sem v zadnjih 5 letih začel tudi investirati izven kripta, a veš, in v delnice, v ETF-e, malenkost v zlato, ne investicijsko, ampak tisto pač papirnato, a ne. Tako da, in v bistvu začel sem se spraševati, a obstaja nek sistem za kreacijo osebnega premoženja. In a veš, zdaj se bom pogovarjal z ljudmi iz foha, tako kot se reče, in bom probal se naučiti, a obstaja nek način, da jaz povečam to svoje osebno premoženje. Se pravi, sistem nekih aktivnosti, nekih dejanj, ki jih jaz moram delati kot človek, da to dosežem. A ne? Kako je pa pri tebi, recimo, si ti gledal to? Ti si tudi verjetno prišel v kripto iz nekega razloga. Kako je pa pri tebi bila tale pot? Ja, moja je tudi bila iz vidika tehnologije. Ne? Pač jaz sem videl blockchain bolj kot nekaj, kar bi lahko pač pomagalo in ljudem, in finančnim institucijam, in finančnem sistemu kot celota, da se izboljšajo procesi, da je bolj učinkovito, da ne rabiš imeti 12 posrednikov vmes, da pač se naredi ena transakcija in pač vsakmu moraš nekaj pač plačati in na koncu, ko kupiš delnico Krke, ni tako v Ameriki, ko je strošek trada $1, ne, ampak je 15 evrov in precej višje lahko. Ne. Da iz tega vidika sem jaz tehnologijo bolj videl in blockchain kot nekaj, kar lahko izboljša precej stvari. Medtem ko za Bitcoin sem pa že na začetku nekako ga po predalčku v smer, rečemo temu, kot so surovine, kot je zlato, ampak da je digitalno. Ker je pač tako, lastnosti
Bitcoina so ful podobne lastnosti pač zlata, ampak so pač boljše, ne, ker je to digitalno zlato. Ne. Recimo ful bilo tam po moje 2016, sem z Nejcem Kodričem, sva se pogovarjala. To je direktor Bitstampa, a ne? Nekdanji direktor, ustanovitelj Bitstampa, ja. Ustanovitelj, In mi je bilo tako ful fajn, ker sem nekako tako pri sebi sem si mislil, jaz sem zmagal debato, ne, pač on je razlagal, da Bitcoin, pač ta narativ, ko je, da se bo Bitcoin uporabljal ful tudi za plačila in tako naprej, ne. To se je že od samega začetka, ker to je tudi nekako Satoshi pač predvidel v white paperju, ampak se ni izkazalo, da je. Ne. In jaz sem takrat mu argumentiral in pač bil ponosen, jaz sem zdaj pač zmagal to debato, sem si mislil pri sebi, ampak na koncu je on pač milijonar, jaz pa ne. In je on imel pač prav, da to bo ful velika zgodba, na katero si jaz nisem mogel takrat predstavljati, da bo pač toliko velika, ne, ker moraš vedeti, zdaj celotna vrednost pač kriptovalut je 2000 milijard pač dolarjev, vrednost vsega skupaj, ne, kar je... Kaj je to, 2 trilijona? Tako, oziroma po slovensko moraš vedeti... 2 bilijarde. Tako, bilijarde so, tako. Ampak čist konceptualno, ne, pač tehnologija vemo, da blockchain kot tak funkcionira in ima določene use case, kateri sicer rabijo nekaj časa, da se pač pokažejo. Po drugi strani ta asset class, ne, se pravi ta naložbeni razred, pa tudi ima neko vlogo v širšem portfelju. Tudi, če se navežem na tisto, kot razlagaš, da si se ti malo diverzificiral ven iz kripta, da nisi all in samo v kriptu, je nekako, pač gledaš celotno tržno kapitalizacijo kripta v primerjavi z ostalimi naložbenimi razredi, ugotoviš, da je to ranga tam 1%. Se praviš, da bi teoretično imel v portfelju procent kripta, recimo, to je, če bi gledal glede na vse naložbene razrede, ki tako. Se pravi, če gledaš čist total market portfolio, če temu tako rečemo, ne, se pravi vrednost vsega, kar obstaja, pač v tisto, kar lahko investiramo, ne, pač v neke nepremičnine, ki so v zasebni lasti, tisto ne moreš kupiti na borzi, ampak tisto, kar se da kupiti, delnice, obveznice, določene surovine, ki kotirajo in tako naprej. In kripto, ne, pač bi imel izpostavljenost tam ranga 1,1% v kripto, vse ostalo pa delnice in obveznice in ostale alternativne naložbe. Tako da, dostikrat, ko se pa pogovarjam s kolegi, pač s tabo vključno je pa ta procent dostikrat obrnjen v drugo smer. Ne? Ja, dostikrat, ja. Ampak, veš, recimo, ja, to je res. Ampak, dokler se jaz nisem srečal s kriptom, jaz pravzaprav nisem sploh nič investiral. Ja, jaz sem to recimo videl, ne, pa če sem tako prišel v nekak svet naložb ali pa svet investiranja in potem sem recimo prišel v neke druge razrede, ampak eni ljudje, jaz sem ugotovil, očitno se da iz nekega denarja nekaj narediti, da ta denar dela za mene, veš. Ker jaz sem bil pač zgodovinsko vedno pravzaprav podjetnik in sem zaslužil denar iz podjetjem in sem ga dal na banko. In to sem jaz počel, ker nisem znal božga, pač morda sem dal nek vezan depozit, to je pa bil v bistvu nekako moj doseg. Zdaj sem pa v bistvu ugotovil, da obstaja možnosti z denarjem narediti nekaj več. Vidim pa po komentarjih na Facebooku ali pa nekakšne oglase, ki imamo, pa karkoli ljudje tako govorijo, prevara, ne vem kaj se mi zdi. Kaj je point? Zakaj ljudje govorijo, da je to prevara? Zakaj pride do tega? Kako to, da nekako, ker se mi zdi na zahodu je pa to investiranje nekaj čisto normalnega, neka čisto taka normalna stvar, pri nas je pa to, lopovi, prevara, nekaj vse boste izgubili. Zakaj pride do tega? Ja, mislim, tu je ta mentaliteta in pa tudi čisto zgodovina naša tle na Balkanu sploh, ne. Ker če gledaš v Ameriki, pač ne vem, se nek otrok, ko gre z ta starim na golf ali pa kamorkoli, bo poslušal kakšne debate, pač malo bo politike, nekaj bo pa tudi v investiranju, ne. Pri nas pa boš slišal sam pač fuzbal pa politika. Tistega dela o investiranju ni, ne. Zato, ker pač tudi v preteklosti v socializmu kot takem pač to ni bilo nekaj, kar se dogaja oziroma celo gledano na to, kot da je to nekaj negativnega. Ampak ja, to je pač, če živimo v nekem kapitalizmu, je to glavno gonilo pač rasti premoženja in vsega. Ne. Tako da, Zakaj pa je več teh pogovorov, recimo tam na zahodu? Zato, ker imajo sistem bolj nekako naštiman, zato, ker smo bili mi dosti pozni v temu? Ja, ful različnih razlogov za to. To je ta chicken and egg vprašanje, ne, se pravi, kaj je prej mentaliteta in to pač pripelje do tega, da so kapitalski trgi bolj razviti, ali so se kapitalski trgi pač razvili in so spremenili mentaliteto. Ne, pač treba tudi vedeti, ne vem, Američani kot taki so risk takerji, že po naravi precej bolj kot pa tukaj v Evropi.
in je tudi to eden izmed razlogov. Ne. Ampak ja, ta razlog, da ti razmišljaš o tem, da lahko denar, ki ga imaš, nekaj še dodatno za tebe naredi, pač tega je, sicer ga je vedno več, te mentalitete tudi pri nas, ampak predvsem manj kot pa na zahodu. No. No, jaz upam, da bom mogoče kakšnim ljudem tudi pomagal, da bodo oni začeli tudi malo več o tem razmišljati, ker a veš, začel sem se spraševati, kaj je sploh to denar. A ne? In ko sem razmišljal, a veš, rad bi ustvaril eno ogrodje, en sistem, framework, bomo rekel, framework za ustvarjanje osebnega premoženja. Če se to da narediti. Ne? Ampak če se da narediti sistem za hujšanje, potem se da narediti sistem za kreacijo premoženja. A ne? Se pravi, če ne ješ toliko, če pravilno ješ, če telovadiš, boš pač bolj fit, kot če tega ne počneš. In enako pri financah. Ne? V teoriji je simpel. V teoriji je zelo simpel. Pač zasluž več, kot porabiš in optimiziri stroške, kolikor se da, vas presežek pa pač investiri in na dolgi rok se ti bo to super poznalo. Ampak ni tako simpel, tako ni pač pri hujšanju, čeprav mogoče je. Ne? Recimo Naval Ravikant, on je ustanovil AngelList, pa bil investitor v ful enih startupov. On ima, ne vem, 2-urni ali 3-urni podcast na temo tako pač financ in življenja nasploh. In on poda nek tak framework, da močno priporočam, da si ti spogledaš. Kako si rekel? Naval. Navala poznam. No, on je dosti na X-u. In tudi sem se subscribal na njega glih pred kratkim. Vidim, da si ti modern, ti že rečeš X, jaz sem še vedno na Twitterju. Okay. Ampak ne, koncept je tudi tako iz mojega vidika, ko gledam to čisto iz finančnega. Ne. Ko si mlad, imaš pred sabo še full earnings power, v smislu, da boš ti še full delo in zaslužil veliko denarja. In to je, če gledaš v tistem trenutku, ko si star recimo 20 let, je to vse, kar imaš. Ker ponavadi nimaš glih na banki milijonov. In moraš optimizirati to. Se pravi, ko boš ti čim več zaslužil. Kar pomeni, čim več se nauči se takih skillsov, takih stvari, da lahko pomagaš drugim za to, da te bojo pač plačali. Bod podjetnik, to je nekaj, kar ti lahko še najbolj pač poveča premoženje dolgoročno. Dlje, ko si pa v tej zgodbi, več, ko imaš prvo denarnih sredstev in starejši kot si, bolj moraš pa pol razmišljati o tem finančnem delu. Teda zdaj, pač po drugi strani, to, ko si rekel, pač 5 let nazaj, ko si bil ranga 40, to je že tisto neko obdobje, imaš recimo že 20 let nekih izkušenj, zdaj, verjetno nisi 20 let na polno skozi delo, si pa imel eno obdobje, ko si res se fokusiral v to, da si zgradil neko stvar čist s svojimi rokami in z možganji. In to je ta pač faza, ki ima največjo vrednost na dolgi rok, če si mlad. Če si star pa ti 50-60, še vedno lahko se vržeš ti v podjetništvo, še vedno lahko ti pač probaš kaj zaslužiti, ampak verjetno boš bolj optimiziral na stroškovni strani in pa seveda na tem, da tisto, kar imaš, da pač ustvariš nek donos. Zdaj pa tukaj spet so pa različni frameworki, kot praviš, pač v kaj investirati. Zdaj si all-in, YOLO investitor, gremo vse pač v meme coine, ali pač imaš malo bolj strukturiran pogled, pa imaš nek spet framework za to, da zbereš neko kombinacijo naložb, ki ima smiselne donose glede na tvojo pripravljenost tveganja. Vse to je tista, prideš do tega, da vsak ima svojo situacijo in za vsakega je treba malo prilagoditi, da rečem, načrt prehrane, oziroma načrt investiranja. Do tega sem prišel. Jaz sem imel čas tako, idemo dodati neke valute na platformo, idemo še več različnih valut in tako, pač ljudje s to kupujejo, prodajajo, se s tem ukvarjajo. Ampak potem sem pa začel razmišljati, kaj bi bilo pa v bistvu najboljše. In potem bolj, ko razmišljam, kaj bi bilo najboljše, verjetno je najboljše diverzificirati stvari in ne držati pač vse jajce v eni košari. Ja, nujno. Mislim, to je, kot pravijo, the only free lunch pri investiranju. To je edina stvar, ki pač je zastonj, ki je enostavno dosegljiva in jo lahko vsak naredi. Pač to lahko narediš z nakupom ali ETF-ov ali z nakupom pač večjega števila posameznih delnic, če imaš pač večji portfelj in obveznic in surovin in od zlata pol do Bitcoin in vseh ostalih kripto. Teda to, kaj je sploh diverzifikacija, zakaj je pomembna? Pač dajmo tako malo iz matematike izhajače. Če imaš ti dve naložbi, pač obe recimo rasteta
z neko stopnjo na dolgi rok, vmes imata pa seveda korekcije. Te korekcije so lahko na dnevni ravni, na tedenski, mesečni in tako naprej. In vedno te zanima kot investitorja tudi, kakšna je zdaj korelacija med tema dvema naložbama. Ker če sta 100% korelirane, to pomeni, da gre ta pač vsak dan približno isto gor, vsak dan približno isto dol in je brez veze, da imaš obe v portfelju, če sta obe efektivno ti prinesete iste stvari. Enako. Če imaš pa ti recimo neko naložbo, ki pa se malo drugače obnaša, se pravi, da ima korelacijo bolj nič s to prvo naložbo, zakaj je pa to fajn? Prvi zato, ker če imaš ti obe recimo 50%, pa imata obe nek pozitiven pričakovan donos, se bo dostikrat zgodilo to, da se nihanja malo izničijo, kar pomeni, da tvoj portfelj ima še vedno dobre donose, ampak je ta stopna tveganja nižja. In to je učinek diverzifikacije. Pač to je ta matematični pogled, čisto vsebinski je pa tako, imaš dve naložbe, ena gre na nič, si izgubil pač 50%, če bi imel eno samo, bi pa izgubil 100%, je pa to učinek diverzifikacije. Ampak izhajaš pa vedno, oziroma dodana vrednost diverzifikacije je v nižanju tveganja, ne toliko v višanju donosov. Ker če bi hotel optimizirati donose, bi pa itak hotel imeti eno naložbo, tisto, ki bo v naslednjih letih naredila daleč najboljši donos, ampak to noben ne ve, kje bo. Zdaj, ko malo gledam, to je tema investiranja, hotel sem še nekaj pod vprašanje ti tlele dati, ampak bi mogoče malo za kasnejšo fazo. Zdaj bi te v bistvu vprašal še čist o denarju. Ker ko sem začel pač investirati, sem začel sprašati, pa sem začel razmišljati o inflaciji, in vedno bilo rečeno, ja, saj to je inflacija. Inflacija je, In sem to dojemal, kakor, to je nekaj od Boga dano in to pač mora obstajati, ker to so neki sistemi, ki ne vem, kaj se tam dogaja. In zdaj sem se odločil, da jaz ne bom imel več teh sistemov, ki se nekaj tam dogaja, jaz bom to točno zdaj vedel, kaj se dogaja. In malo sem se začel zanimati za to in sem se najprej dotaknil zgodovine denarja. In pač logično je, recimo, jaz imam tole kapo in zamenjam s tabo za tale kaj je tale termoska. In potem po eni fazi postane to nepraktično početi, ker kaj bom jaz nosil skozi eno stvar tep, ali pa recimo ti imaš, ne vem, krave, jaz imam pa neko žito, ki bo v različnem obdobju na razpolago. In ti meni daš kravo že danes, jaz namesto da čakam na ono žito tebe, pa vmes ti meni daš še zlatnik, ki si ga je pa nekdo pač zmislil. In zakaj te to sprašujem? Ljudje imajo, se mi zdi, tukaj na vzhodu, ko rečemo vzhodu, govorimo od Estonije dol do Grčije, mislim, da imajo ali pa vsaj na našem področju, ne moram čisto govoriti za celo Evropo, imajo ljudje kar en občutek, ta evro, to je fiks, to je torej fiksno, stabilno in to je pač najbolje držati evro. Kar je najbolj bizarno, ker v tem delu Evrope smo največkrat zamenjali valute. Da imamo zdaj ta mindset, da je to fiks, medtem ko smo v zadnjih 30 letih zamenjali, ne vem, 4 ali koliko valut. Ja, če je prišlo iz Bruslja, je pa že dobro, ne? Ja, ali pa pošiljamo mi gor v Bruselj, je čudno, da kaj dobrega dobimo od tam. No, lej, jaz v bistvu niti ne gledam to sploh neki iz ene politične, to me niti ne interesira, ampak v bistvu čisto zgodovinsko, se pravi, denar v bistvu izgublja vrednost v trenutnem sistemu, kot jaz to dojemam. Se pravi, tle imam nekaj vprašanj, recimo, kako se sploh denar naredi, odkud sploh denar prihaja, zakaj imamo banke, kaj so to frakcijske rezerve. In potem imamo tudi inflacija, davki in tako dalje. In pa potem recimo te sistemi, politični sistemi, da rečem, recimo kapitalistični, bolj socialistični, razni sistemi obstajajo in ti sistemi različno pač gledajo na denar. Zdaj, kaj pa, veš, delali smo na ulici, smo tudi sprašvali, kaj je denar, kaj je inflacija. In so zelo zanimivi odgovori. Veš, ljudje rečejo, kakšni, da inflacija je posledica neuspešnosti podjetij, ker so podjetja neuspešne in ker propadajo, zaradi tega nastaja inflacija. Zanimiva razlaga. To je tako, to sem videl, mi je bilo interesantno, da imaš tak pogled na to. Kako pa, veš, je pa še ta druga stvar. A veš, ko so bili te icoti, ker so se ljudje kar spomnili neke žetone in so jih pač prodajali. Potem so bili pa eni icoti takšni, da so ljudje kar mal še na novo si pač
naredili teh žetonov in v bistvu razvrednotili vse ostale ljudi. No in te ljudi so potem pač kazensko ali pa preganjala, ne? Ker to je protizakonita počet. Ampak, ko sem jaz malo gledal, a ni dosti podobno to, kar se dogaja z našimi fiat valutami v resnici. Pač mi naprintamo, ampak obstaja, ne morem reči v našem primeru, Evropska unija je ta, ki ima monopol nad tem. Printanje denarja. Malo je tu treba upoštevati, da ICO-ti so bili izdani za strani posameznih podjetij ali fundacij. In so boljša primerjava njih je, da so to delnice, ne pa denar. Teda tu mogoče malo dajmo stopiti stran od te analogije. Bolje pa mogoče, ko si začel s to zgodovino, ne, moraš tudi se zavedati, da ta barter economy je bil ful pač kratek čas. Ne, sprej, da si snes dal tep kapo, ti pa meni pač tole termosko, ker so se takoj pač ful hiter prideš do problema. To je, da bi zdaj začeli s tem, bi po... Do kakšnega problema? Ja, glih do tega problema, ko si ga pač razložil. Kaj pa če jaz zdaj ne rabim glih tega, pa neki, jaz imam to za prodati, ti pa nimaš nič takega za meni zadati, kar mi je vredno, boš imel pa čez eno leto. Ne? Da boš imel žito ali pa karkoli. In pač hiter se je začel, v bistvu so se začeli delati zapisi, pol so postali to, ali so to bili kamni, ali če si bil nekje na otoku, so to bile to školjke. Niall Ferguson je en zgodovinar, ko ima ene par dobrih knjig, no, in razlaga tudi pač to zgodovino, pač kak je nastal denar in pač kak je... Kako si rekel? Niall Ferguson. V glavnem The Ascent of Money, mislim, da ima tudi dokumentarc na YouTubu. In je glih to počul zanimivo, da so se začeli, denar kot tak se je začel v tej pravi obliki kot obljuba. Ne? Jaz sem tebi dal kapo, ali pa pač, ne vem, kravo, ti pa meni rekel, ej, stari, zdaj jaz imam nič takega, kar bi ti hotel imeti, ti pa obljubim, da bom dal ti, ne vem, 100 kil žita, ko bom imel. Dobesedno IOU. In to je denar. IOU za tiste, ki ne govorite angleško, pomeni jaz ti dolgujem. Tako. Ne? In recimo, da jaz zdaj dam tebi kravo, ti pa meni daš pač nek papir oziroma, ne vem, na kamen izklesano, ti si meni zdaj dolžen, ne? In jaz imam zdaj to v roki. In zdaj jaz vem, ok, tole je zdaj vredno, zmišljujem si, 10 ali pa 100 kil žita, in dam to nekomu drugemu. Kaj se je glih kar zgodilo? Zgodila se je še ena transakcija in je nastal denar. Ne? In ni bilo pač, da je prvo bilo zlato ali pa nekaj. Ne, pač bila je prvo gospodarska aktivnost. Bila je transakcija med ljudmi in naravno nastane denar iz tega ven. Potem se je pa to seveda razvijali, pa so eni uporabljali kamne, drugi školjke, tretji pač neko srebro, pa kovine, pa pol seveda zlato je pač... No, ampak verjetno zato, ker so s časom ugotovili, čakajmo, mi v naši vasi si lahko zaupamo s temi kamenčki, ampak če gremo v drugo vas, pa golfajo, zato ker iz reke tam poberajo te kamenčke in nas golfajo. Najboljša zgodba je na enem otoku, so imeli take ogromne skale. In so imeli skala in so rekli, pač ona skala je zdaj moja, in pol midva naredima pač nek posel in rečemo, ok, zdaj vse pred vsemi, ne, ker je majhen otok, pred vsemi skomunicirama, tista skala je za Crleta. In zdaj veš, ti si ful bogat, imaš veliko skalo. Potem so pa prišli, ne, imaš Španci, Aleni z ladjami in so ugotovili, ok, tudi pa zdaj pač trgujejo za skalami. Ne. Bomo še kakšno skalo pripeljali. In so pripeljali z ladjami skalo, ne, in so naredili pač dejansko inflacijo. Ne. In kaj se je pa zgodilo? Pol ene par ljudi, ko je pač imelo dostop do drugih skal in jih pripeljali na ta otok, so povzročili, da tisti, ki pač niso imeli dostopa, so devalvacijo ekonomije. Ja, dejansko je bil razpad ekonomije, čisti. Ne? In recimo to je pa tista značilnost zlata, ne? Ker ne moreš ti kar zlata takole pač od nekje potegnati ne vem kakšne količine, da bi vplival na to, da bi devalviral vse. Ne? A je še kakšen tak predmet, pa da ni nevaren človeku? Recimo verjeten uranium ni toka, ne? Jaz ne vem, koliko je, ne? Ampak zlata tudi ni tok. Nekaj je, nekaj toka, oziroma še kakšen drug predmet. Kaj pa? Srebro, pač plemenite kovine kot take, ampak je tudi značilno zlata, da se ga enostavno da narazen, da se ne meša z drugimi kovinami tok, oziroma pač, če ga imaš nekje, ne bo razpadel, ne bo pač se pomešal in tako naprej, tako da so te čist fizikalne lastnosti zelo pomembne, zakaj je zlato pač postal tist glavni. Ja, v bistvu, zdaj, ko se pogovarjava, prvo lastnost je imel, da nisi mogel toliko enostavno skopirati. To zadevo pa reči, aha, se bom jaz na tisto otok prinesel zdaj skale za ta, ne moreš, ker ga ne moreš pridobiti. Kdo pa je potem določil vrednost, koliko zlata je za koliko žita?
Kako se je to ustvarilo? To je pa trg. Kako se določi cena bitcoina? Neki ljudi hočejo kupiti, neki hočejo pač prodati in na ta način nastane cena. Ja, ampak jaz si predstavljam, veš, jaz imam v mislih tako, kot da bi rekel, neke škotske mini vasice, tam v nekih hribih, ki živi morda, ne vem, 10-15 hiš, te klani, ki so, ne, to ni škotska, sej znam škotska, ja. In ena vas, druga vas, jaz si ta čas predstavljam, veš, ko so ljudje niso imeli e-maila, pa telefona, pa tega, ne, komunikacija bila bistveno počasnejša, veš, da je prišla ta informacija, kako je prišla informacija o ceni, ali pa je verjetno to, da v bistvu so dejansko ljudje na enih mestih ogromno plačevali, na drugih bistveno manj, in je bilo veliko več arbitraže. Arbitraže je bilo ogromno včasih, ne. In to pač takoj, ko je bilo neki nedostopno ali zdaj ni nujno, da so toki, lahko je pač to samo 100 km narazen, ko ne moreš glih v eni uri pač pride tja in da pripeleš neko ali surovino ali produkt ali karkoli in definitivno pač so te arbitraže. Veš, so te začimbe pelali, ne? Ja, sej, teh je bilo tam, kakor češ... Točno to, ne. In vse, kar so bili kompenzirani, je pač to tveganje tega potovanja in zato se lahko pač zaračunali pol Angležem vse začimbe in vsem ostalim, ko so to pač jim dostavili. Medtem ko v Indiji je pač to bilo nenormalno veliko tega in je bilo pač poceni. Ja. A je bil še kakšen drug tak zanimiv, recimo te skale si povedal, skale kot denar, ne? A je bil še kakšen drug, poleg zlata ali srebra, ali imaš kaj... Mislim, pač kolke recimo so bile dost na teh otokih pa to. Drugače pa hiter, pač takoj, ko ljudje znajo pač pisati, se denar pojavi v taki obliki, ne. Se pravi, da denar je IOU in iz te, rečemo, papirne oblike pol pač pride do centralizacije denarja. Oziroma pride do nekoga, ki reče, jaz sem pa vaški glavar in jaz bom zagotavljal, da so vsi ti papirčki pristni. Pride iz razloga tega, ne zato, ker nekdo reče, jaz bom pa zdaj to delo, ampak rečejo to zato, ker recimo ti si meni pač dolžen tisto žito, pa imamo to na papirju in zdaj jaz to dam nekomu drugemu, ta drugi da še nekam naprej, ampak zdaj moramo vsi zaupati, da boš ti dostavil to. Ne? In ti dostaviš tistemu, ki ima ta papir. Ne? In vsem nam je v interesu, da je neka centralna entiteta, ne, kateri lahko zaupamo. In seveda naravno je pač to nek kralj ali pa poglavar ali pač karkoli. Nekdo, ki ima silo. Točno ki ima pod kontrolo fizično silo, ne? Ja, da lahko načeloma niti ne rabi, ne? Ker se je pojavilo tudi pol v Italiji, pač takrat in Medici in tako naprej, da so bili izdajatelji pač, rečemo temu, zasebnega denarja. Ne? Se pravi, da ni bil nek centralni kralj ali pa nekdo, ki je bil eden, ki pač reče, to je zdaj moje zlato, pač moja glava je gor in samo to more zdaj cela država uporabljati. Jih je bilo več različnih. In so pač med sabo tekmovali, seveda glavno torej, bilo je več izdajateljev. Ja, več izdajateljev denarja je bilo, ja. Dejansko. In zdaj zanimivost bo, kot bomo iz te analogije prišla pol do modernega finančnega sistema, kot ti bom rekel, da je vsaka banka izdajatelj denarja. Odlično. In dajva se dotakniti te točke, ki se mi zdi zelo pomembna, in sicer inflacija. Inflacija, skriti, kaj bi rekel, kakšen dober izraz? Skriti davek se temu tudi reče. Skriti davek, Ja. Enostavno izgubljaš? En vidik inflacije je to, da rečeš, zaradi tega, ker rečemo, da zdaj v trenutnem stanju, takrat, ko smo rekli na Škotskem ali pa kjerkoli sva, imamo neko zlato, imam nek pač cekin in rečem, to je zdaj, ne vem, 90% čisto zlato. In če rečem, zlato je denar, in pol se kralj odloči, ne bo zdaj 90% zlata v tem pač kovancu. Ampak bo 80. Ampak bo 80. In če jaz rečem, zlato je tisto, ki pač je denar, pol je to za mene inflacija. To je 10% inflacija, ker je pač čisto z teh kovancev pač enaka. Ne? Če pa mi razmišljamo o inflaciji... Ja, zato ker gospod, ki ima unih 10 ali pa 100 kil žita, pričakuje en kovanček in recimo, da je ta kovanček nekoč imel 100% zlata, zdaj ga ima pa samo še 90%. Tako, ampak to je o predpostavki, da rečeš, da je zlato tisto, kar je denar. Če pa mi dva rečemo, tako smo na začetku ugotovili, da je denar socialni konstrukt, ki nastane zaradi tega, ker pač imamo željo po trgovanju med sabo, ne, pa nima veze, koliko je tam noter.
5% zlata. Zakaj? Ker pač, če se mi strinjamo, da so tele kape denar in če bomo pač z njimi trgovali in uporabljali kot plačilno sredstvo, nima veze, ali je to iz pač blaga ali iz plastike in tako naprej. Tako da ta konstrukt in ta razlaga inflacije, da pač se kralj odloči, da bo zdaj procentualno malo zlata noter, ni tista ta prava inflacija, o kateri zdaj govorimo v moderni ekonomiji. Ker zakaj ne? Ker moraš tudi se zavedati to, pač včasih nas je bilo, ne vem, na svetu 10 milijonov, pa 100 milijonov, pa smo šli na milijardo, pa smo zdaj že kar proti 10 milijardam pač lezemo. Že zaradi tega mora biti tudi denarni sistem pač zmožen rast. Ker zdaj si pa predstavljaj, da imaš pa ti omejeno količino neke dobrine, katero pač uporabljamo mi za zlato, mislim za denar, pardon, medtem ko pa število ljudi raste, pač kako je to vzdržno? Ne bo šlo. Ja, a ni to Bitcoin? Ja, se to je Bitcoin. In Bitcoin ne more biti denar, zato je pa digitalno zlato. In zato je pač lahko super naložba. Ampak zakaj ne more biti vzdržno? Saj bi lahko imel papirnate sate, ne? Ja, Sace, ali kaj? lahko bi imel, ampak zdaj se ti zgodi to. Prvič je omejeno število, pa imaš ti neko gospodarsko rast, ker je vedno večja potreba po še večjem številu transakcij. Imaš ti nek scarce resource, se pravi neko sredstvo, surovino ali pa Bitcoin, ki ima to značilnost, da je omejeno, veš, da gospodarstvo raste in da bo vedno več povpraševanja po uporabi tega za transakcije, kar pomeni, da bo vedno več ljudi to moglo kupovati. Kaj je tvoj interes, da delaš s tem, če si lastnik enega Bitcoina? Ja, da ga držim. Je seveda. In zdaj, če je to zelo jasno, bojo vsi hoteli to držati in ne bojo hoteli transakcij delati, kar pomeni, da se Da bo digitalno zlato. Ja, točno to. In to je ta argument, zakaj je to digitalno zlato, ampak ne bo se uporabljalo za transakcije, ampak se bo uporabljalo za to, da bo pač se držalo in pač potencialno bo šla cena samega Bitcoina na dolgi rok navzgor. To je ta pač logika. In tudi pri zlatu, če pogledaš, sčasoma se je pol vedno manj začel, sploh ko so začele biti transakcije ali pa posli, ki so na daljše razdalje. Ker se je Robin Hood je pač imel možnost oropati uno kočijo. A, misliš, ta prav Robin Hood z lokom in strelami, puščicam. In to so pač, seveda so ugotovili, ja ne vem, zlato pol ni najbolj, da se ga pač premika na dolge proge. In spet pridemo do tega, da se pol vrne to v papirno obliko, katera je pol pač nastala v papirni obliki, da je dejansko centralni izdajatelj, kot pač dolar in tolar in no in kaj potem, recimo, da je bila zgodovina, recimo, morda je v enem, recimo, da je tako, da so potem rekli, lej, ti bomo dali papir na mesto tistega zlata, pa bomo rekli, ti imaš ta zlato pri nas v banki, v hrambi, mi ti bomo pa v zameno dali te papirje. Tako, ja. Ampak spet, poanta je to, da je denar nastal na podlagi tega, ker smo mi imela potrebo po sodelovanju, pač temu transakciji. Po transakciji. In zdaj zato, da je zlato bilo vmes tisti nek medium of exchange, kot mu pravijo, še ne pomeni, da je zlato tisto, ki ima vrednost samo po sebi. Vrednost ustvarjamo midva s tem, ker pač hočemo narediti transakcijo, ker imaš ti nekaj vrednega, imaš nekaj vrednega in hočemo narediti transakcijo. In ker se strinjamo, da je zlato zadosti dobro sredstvo. Ampak lahko se strinjamo, da je to karkoli. Lahko se strinjamo, da je to papir. Ampak če je to papir, še ne pomeni, da mora biti v ozadju zlato. Ker to je ta pač razlika. Tisti, ko rečejo pač, ja, ampak problem papirja je, da papir lahko narediš neskončno papirja. Sej, ni težava v tem. Pač težava je v tem, da pač, če se midva nekaj strinjama, zato da speljamo transakcijo, nima veze, kakšna je oblika tistega. Ampak seveda naravno pa postane to, da se pol vprašamo, kaj je nekaj, kar naj jo ne bo nategnalo. In zato prideš do zlata. Ja. Ampak enkrat, ko pač ti preskočiš, to je pa zdaj papirna oblika, kjer ti je nekaj časa omogočala, da si papirno obliko tudi šel in pač prevzel svoje zlato nazaj, pač je to ta nek mehanizem. Ampak ko pa ti gospodarstvo raste, pa spet prideš do tega pač problema. Prideš do problema, da je premalo, če imaš ti neko fiksno surovino, kar efektivno zlato je, kljub temu, da se ga neki 0,5% ali 1% na leto na novo pač najde, reciklira in tako naprej. Pač to ni dovolj za gospodarsko rast in to ni dovolj za rast števila ljudi na svetu. Zakaj rabiš več tega? Res bi to razumel. Zato, ker več ljudi ga mora imeti v rokah, ali kaj? Ja. In to je težko pol doseči z samim zlatom, ker je pač... Seveda. Pač za zlatom in za bitcoinom in za vsem, kar je omejeno v pač količini, kar ima neko fiksno vrednost.
mogoče na kratko obdobje bi pač to šlo, ne? Ampak takoj, ko imaš ti nekaj, kar je popolnoma nefleksibilno, ne moreš ti pač gospodarstvo, ki je popolnoma fleksibilno. No, ampak lej, Bitcoin se lahko razdeli na 8 decimalk, zato se ne more. Ja, No, ampak čeprav si tudi lahko zato se se lahko vse v prah, lahko. da Ja, teoretično, ne. v agregatu imaš ti 21 milijonov pač bitcoinov, pa še tisti minus, koliko jih je izgubljenih. Nekaj milijonov, ja. Ja. In hkrati imaš pač na zlatu tok pa tok, ne vem, koliko je zdaj teh ton v obtoku. Pač težava je v tem, ko ti gospodarstvo v 10 letih zraste za 100 ali pa 100 nekaj procentov, količina denarja, če jo ti definiraš kot fizično za to, ali pa pač bitcoin, ali pa nekaj, kar je scarce, kar pač ne more se prilagoditi na vse te transakcije, ki jih je pač toliko več, pač imaš težavo. Zakaj imaš težavo? Ker bodo tisti, ki bodo pač imeli malo več, ali zlata, ali bitcoina, ali karkoli je pač ta scarce resource, ga bodo za sebe držali, zato ker vejo, da čez 2 leti bo pa več vreden. In ne boš mogel ti gospodarske Ja, rasti enostavno ne doseči boš take. ja, zdaj, ker ne bodo drugi ljudje mogli ga pridobiti, ker ti ne bodo hoteli tega prodati, če ga bodo pa že, bo pa pač to Ja. verjetno po neki visoki ceni, recimo tako, ne. Točno In v to. bistvu ni potreba potem, če, okej. Ampak tu imaš pa ta efekt, ker to pa pol pomeni deflacijo. Ne? To je pa kontrainflaciji v smislu tega, da če denar ne kroži in ga nekateri imajo pač pri sebi, ne? In ima denar vedno večjo vrednost, kar pomeni, da tvoja storitev več ima toliko vrednosti, tvoj produkt ni več toliko vreden. In potem se ti pa zgodi ta negativna spirala. Recimo, da si ti vložil 100 enot svojega dela v pač razvojnega produkta ali pa karkoli, ne? Pa kar naenkrat v nekem obdobju je to zdaj nekdo pripravljen plača samo še 40 enot. Sprej ti si takoj naredil minus. In večja kot je deflacija, večjo je sranje v gospodarstvu. Zato je vse strah te deflacije pač že skozi bilo. Ne? Ej, kaj pa Nixon in Gold Standard, Fiat To, Standard? tako sem že rekel, pač, denar je socialni konstrukt. Ja, se pravi, kaj se je zgodilo? To leta 72? 73 je to bilo. 73. Je Nixon kaj rekel, pač mi zdaj ne bomo več Ko imeli možnosti zamenjave pač denarja za fizično zlato. Ja. Okay. In to je verjetno naredil iz razlogov, ker si pač prej ti govoril. Ja, pač fundamentalni razlog je to, da pač zlato samo po sebi ni tisto, kar ima vrednost, ampak gospodarstvo okoli nas je tisto, kar ima vrednost. Kar smo mi takrat uporabljali pač zlato, zato smo delali te transakcije, je bilo tudi karkoli drugega. Teda zato samo po sebi ni tisto, kar generira vrednost pač naša interakcija, naša inovativnost, naš razvoj in rast in tako naprej. Ne. In to, da je bil denar, kateri je pol že bil v modernem finančnem sistemu še vedno vezan na zlato, pač ni bilo niti vzdržno, niti smiselno. Ne. In pač to je bilo leta 73, lahko bi bilo 10 let prej, lahko bi bilo kasneje, pač Nixon je to pač naredil, ker ne vem točno, kako je bilo takrat. Kam bo šel ta sistem? Recimo, če je bil en hamburger prej, ne vem, 20 centov, pa je zdaj $7, ne, kam bo pol na koncu hamburger $140? Če bo tvoja plača se prilagodila tukaj več, ti bo vse. To je ta problem. Ne. Pač cene Ker vedno se ne. grejo. Ja, poglej, dost v pač vzhodnem in tem rečemo, ker je pridih socializma še vedno močen, je dost podjetij in pa javna uprava in tako naprej ima pač fiksirane plače na inflacijo. Ne. Težava Glih iz inflacije, tega razloga, da pač da pač še grejo cene gor v trgovini, da se pač tudi ljudem plače poviša. Ne. Težava je samo v tem, ker inflacija ni enaka za kruh, pa za mleko, pa za avto, pa za vse ostalo, ampak je povprečje vsega skupaj. super, kako se pa zračuna inflacija? Zračuna se na tak način, da pogledaš, kaj vse so ljudje v določenem letu kupili. Kako prideš do tega podatka? Imaš podatke, če si FURS in država, statistični urad in v Sloveniji in drugod po svetu, pač so vse te transakcije, ki jih mi naredimo v trgovini, pač oni vzamejo nek sample ven iz tega in pač preverjajo, kakšne so bile cene in spremljajo, koliko je pač alpsko mleko bilo pač en mesec nazaj, danes in to se spremlja. In potem se vzame agregat tega in se preračuna, kakšna je bila sprememba v ceni. Tako pač ima Bitcoin svojo ceno, pač kriptomatu, ko spremljaš, ne, tako oni pač spremljajo ceno vseh teh dobrin, ki se pač kupuje in prodaja. In potem zračunajo neko povprečje. Aha, oni potem za nazaj rečejo, v tem obdobju za nazaj je bila pa inflacija, ne vem, 3%.
3% ali Ja, pa kaj ja, takega. tako. In v celem lanskem letu, ali karikiram, ne je bila pa inflacija, Ja. koliko je bila inflacija leta 23? Ranga Evropski uniji. 10%. 10%? Ja, ja. Visoka. 10%. Ja. Lani. Smo imeli Kaj pa pa, do prve polovice tega leta? je pa ful upadla in je zdaj trenutno okoli 2,5. Letno kaže. Ja, sprej, da inflacija pomeni samo to, današnje cene v primerjavi z enim letom nazaj so 2,5% više. Ja, ampak zakaj so te cene višje? Zato, ker so, mislim, tu je zdaj ful različnih pač razlogov. Više v času korone, moramo vedeti, ok, sprej, tu bi A sem rabo te zdaj, a sem ne, te dubo, ne? dve leti, Nisem še. mislim, dve uri bi jaz zdaj rabo, da razložim celotno, kako kako funkcionira pač cel bančni sistem. In Se bojo še srečala, ne? To je Bova. zdaj, to je naj Intro. uvodni intro Ja. zdaj. Ampak tako, zakaj je bila ful visoka inflacija? Pač dva glavna razloga. En razlog je bil to, v koroni smo se ustavili, folk je vsem dobival plače, je pač imel cash, ker ga ni mogel porabiti, pa se je vse skupaj odprlo, pa smo vsi ko zmešani začeli vse kupovati, kar se je dal kupiti. Hkrati so se zabasale vse poti iz Kitajske in tako naprej in pač nič ni potovalo naprej in nazaj in posledično ful povpraševanja, ponudbe nič, kaj se bo zgodilo? Cena bo šla gor. Po definiciji to pomeni inflacija. To sta bila glavna razloga. In zakaj smo imeli pa denar? Je pa zaradi tega, ker so pa države ful spodbudile pač gospodarstvo in potrošnike s tem, da smo pač dobivali ful nekih dodatkov, če firme so bile zaprte, so vsem dobivali ljudje plače in tako naprej. Ampak tega se ful nabrali. To je bilo tako pač na stotine milijard, če gledaš, ne, celo Evropo, čez cel svet še precej več. Ne. In to je pol šlo v nakupe, ne vem, Apple telefonov in vsega Ti, kar tega. meni zdaj govoriš, je, da inflacija nastane zaradi obnašanja potrošnikov in Seveda. nima absolutno, a res ali kaj? Ja, večinoma zaradi tega nastane. Ja. Ja, se pravi, nima absolutno nobene veze s centralno banko, nima absolutno nobene veze s printanjem denarja, nič. Glih to je poanta, ker se ne zavedamo tega. Pač No, saj to me zanima. to, kar mi gledamo, ti denarni agregati, ko si jim rečejo M1, M2 in tako naprej. Ne, se pravi, to je samo statistični podatek, ocena, koliko je keša pač trenutno v obtoku. Ampak moramo se vprašati, odkot to nastane. Centralna banka ne printa denarja. Sej ne rab printati denarja, se lahko digitalno naredijo, ali pa obveznice kupijo, ali pa karkoli. Ampak glih to je ta poanta, ker ta mehanizem, ko vsi mislijo, da zdaj centralna banka pritisne en gumb in Pa nastane, printer začne. pa začne ali printer ali pa pač bančni račun nekomu se zdvigati, ne deluje to tako. Denar nastane takrat, ko greš ti na banko, naredi transakcijo in rečeš, jaz imam eno stvar, katero bi rad naredil in ti obljubim, da ti bom vrnil nekaj pač nazaj. In banka ti pa reče, v redu, ti verjamem, zato ker imaš v zadju nepremičnino ali pa nekaj, karkoli ti bojo lahko vzeli, če ne vrneš, ne? In ti rečejo, evo ti zdaj denar. Ne? In s to transakcijo, kaj se naredi na bilanci banke? Bilanca banke, pač predtem, ko si bil tam, ni imela še tega denarja. Ja, dolg do banke se poveča za 100.000 evrov, recimo, ali pa Ja, za znesek kredita. ampak če razumeš malo, kako bilanca deluje, ne? Kaj se pa na drugi strani zgodi? Sredstva se za isto količino povečajo. Okay. Ne? Sprej se poveča njihov asset in liability. Hkrati, zakaj? Ker ti, ko dobiš denar, ga dobiš kak? Ja, digitalno, ne? Ja, na račun. Ja. Če imaš pa ti denar na računu, kaj je to? Depozit. Ja, v bistvu to je nek IOU, to je nek promis, Ja, verjetno, ne? ampak to je spet na strani bilance banke, pač, ne, je to tisto, kar ti lahko od banke vzameš, kar pomeni, da je to obveznost banke do tebe. Na drugi strani imaš pa ti isto obveznost do banke, ker ja. imaš kredit. Ampak takrat, ko si šel ti, preden si podpisal Oni pogodbo, niso imeli ne na eni, ne na drugi strani točno to. ničesar, ne? In na ta način denar nastaja v moderni ekonomiji. Zaradi potrebe po transakcijah v gospodarstvu nastaja denar ne pri centralni banki, ampak pri navadnih komercialnih bankah. In to se ti je tudi zgodilo v Sloveniji, kar je najbolj jasen pač primer bil, ko je ful denarja nastalo od leta tam 2005 do 2008. Pa nismo imeli visoke inflacije. Kaj, ker so ljudje to kreditov imeli? Točno to. Podjetja so se ful zadolževala, pač tudi sami posamezniki, ampak ne toliko. No. In si videl, če gledaš podatke Banke Slovenije, ne, pač gledaš količina kreditov v obtoku, pač koliko so novi krediti nastajali, je takrat ful rasla. Ne. Smo imeli malo povišeno inflacijo, ni bilo tako hudo. Zakaj? Zato, ker je pač niso bile neke slabe naložbe in tako naprej do takrat. Ne. Kaj se je pol zgodilo? Prišla kriza, globalna. Ne.
Ampak vsi govorijo, ja, Američani so krivi. Ja, ne, sami smo si krivi. Ne. Sami smo se bolano fej zadolžili, pač podjetja predvsem, delali neke pač nepremičninske projekte, ki pač v krizi ne funkcionirajo dobro in posledično ni bilo možno to ni bilo sposobnosti, da bi se vrnil kredit. Ne. In si imel en močen udar na strani kreiranja denarja, ker se ni denar več kreiral, ampak so vsi bili prisiljeni v vračanje, v odpise in tako naprej. In pa imaš ta podatek, ful visoka rast, pač količine kreditov in pol ful močen padec. In pa imaš obdobje od 2009 do 2014, ko je v Sloveniji in v Evropi bila non-stop deflacija. Ni kredit recimo izdan na osnovi zaupanja banke v to, da boš ti vrnil. Ja, ampak se ti usedejo na neki, ne? Se pravi, usedejo se na neko obstoječo vrednost, ki ti imaš. Ni nujno. Se pravi, lahko pač ti nekaj zastaviš za nek kredit, to je pa sam pol nagnjenost k tveganju posojilodajalca, v tem primeru pač banke. Ne. Obstajajo pri nas banke, kjer lahko zastaviš svoje delnice ali pa še take stvari? Ja, obstaja. Obstaja. Se pravi, nekaj, kar ima pač vrednost, do katere lahko hitro prideš, ne? Pa če imaš ti delnice Krke, to je likvidno, je likvidno, lahko kadarkoli prodaš, ali bojo rekli, če imaš ti za 100.000 vrednosti Krke, ti ne bojo dali 100 evrov kredita. Ne? Dobro, dali ti bodo 30, ne? Tako, mogoče, ja. Kaj si. Ok, to so ful zanimive teme, ampak veš kaj? Ni mi jasen. Ni mi še jasen. Ja, ker se pogovarjam s tabo, mislim, moram jasen. Mal tega, zato ker ta ful je prvič, tudi izobraževalni sistem ne razlaga tega modela. Ta model pač pogleda v sistem, kako dejansko funkcionira in ga samo opiše. Jaz sem ti sam stanje opisal. No, lej, to, kar si mi zdaj povedal, razumel sem, ampak v bistvu imam veliko več vprašanj kot v samem startu. Ko se to začela. Ko sem začela govoriti o denarju, se mi je zdelo, da bom, ok, zdaj sem končno dojel klukca, ampak v bistvu zdaj vem še manj. Ja. Ok, v resnici niti ni pomembno, po mojem, vedeti točno, kaj to je, ampak je bolj vedeti, kako se obnaša in kaj se bo zgodilo s tem. Vsaj v kontekstu izgradnje tega frameworka, ki ga jaz poskušam zgraditi. Jaz sem zdaj na misiji, da pomagam navadnim ljudem. To so te, ki govorijo, prevaranti, fake, vse boste zgubili, te delnice so na teg, to vse. In morda je pa to, evo, tle sem si prej zapisal, to vprašal iz razloga, ker so te zadeve dosti tudi volatilne, če se vrnem na to zadevo. Zdaj bi šel mogoče na naslednjo temo in to bi bilo osebne finance. Se pravi, recimo, da zdaj, ko na nek način razumem denar, pa čeprav mogoče ne razumem to, kot sem si mislil, da bi razumel. Poanta je v tem, da ne rabiš tega dela makroekonomije razumeti, da lahko delaš dobre odločitve glede svojih osebnih financ. Da mogoče malo ta debata preveč zašla v drobovje. Tako kot mogoče tudi ne rabiš vedeti, zakaj so pravila nogometna takšna, kot so, ampak moraš sam znati igrati nogomet, pa vrcen žogo. Ali pa gledati in uživati in piti. Ali pa gledati in uživati in piti. Ali pa to, ja. Ok, ljudje se ustrašijo teh korekcij in investirajo, in verjetno je to iz razloga, in to se tukaj dotikamo v osebnih financah, ti boš to veliko bolj strokovno povedal kot jaz. Jaz gledam to, da v bistvu porabiti moraš manj kot zaslužiš. Pri sebi gledam, jaz sem vedno delal, ker si rekel, če si jaz gram stari od 21 leta, to je non-stop. In se mi zdi, da že zaradi tega, ker nisem imel toliko časa, nisem uspel porabljati do roba. Se pa spomnim časov, ko sem bil še ko sem živel še starši, pa smo, veš, časov bili kakšni izdatki, ki je prišlo, pa smo imeli neke pogovore, pa bomo to lahko ali ne bomo na naslednji mesec. Saj tudi pri nas v družini je sicer tako, ampak generalno dosti ljudi se mi zdi, so kar v nekem tem začaranem ciklu, kar ne more se ven spraviti. In potem iščejo neko priliko, da rečem najhujša možna varianta, grejo dvigati kredit in s tem vplivajo na inflacijo. Potem pa še naredijo potem pa naredijo še neko investicijo, ne morejo izplačati tega kredita in potem morajo iz te investicije, ko je ta volatilna, ven. Ali pa se enostavno ustrašijo, ni tako, kot sem pričakoval. Kako je to tvoje gledanje na to? Ne, se dejansko je tako. Dosti je pa ta psihološki vidik, je to ful močen. Se pravi, en vidik je to, ko se neka čreda zapodi v eno smer, imamo mi kot ljudje naravno težnjo k temu, da slediti temu. Vidimo soseda, ko je pač kupil neko delnico ali pa Bitcoin ali pa karkoli
in se začne hvaliti in itak pol imamo tudi mi to, ok, če on bom tudi jaz. Ne. Se pravi, to je en ta psihološki vidik. Če ima pa on to kosilnico, pa je lušten pokosil, ne, trato bi pa 6 imel, ne. Točno to, ja. Drug vidik je pa, recimo, ko si omenil ta, da ljudje pol mislijo, da eni so pač dejansko bili nategeni, ampak zdaj je dost se komunicira, da so pač vsi in da vse naložbe, da so nategne. Pač ni čisto tako, zato ker nažalost so online in vse posod druge dostkrat najbolj glasni tisti, ki so bili najbolj opečeni, kateri pa so bili mogoče opečeni zaradi samih lastnih napak ali pa zaradi tega, ker jim je nekdo prodal neko naložbo, ki ni bila primerna za njih. To je pa tisto, kar si ti na začetku rekel, da moraš imeti, rečemo, portfelj svoje naložbe moraš imeti tak, da tebi ustreza. Ne? Ker če zdaj do mene pride, ne vem, nek upokojenec, pa reče, le, jaz imam neki denarja, katerega bi rad pač še vedno privarčeval, ampak ga bom porabil čez 3, 4, 5 let, ne? Pač ne moreš mu strukturirati portfelja, ko bojo noter meme coini, pa pač bitcoin, pa neke delnice, ki skačejo full gor pa dol. Zakaj ne? Zato, ker itak bo imel korekcijo. Pač ta korekcija je lahko 5%, 50%, lahko je še kaj več. Ne? Ja. In pač taka oseba ne sme imeti pol takega portfelja. Ne? Ampak, če pa ima zaradi teh svojih psiholoških želj, ker je videl pač soseda, da je ful naredil donosa in pač kar zdaj upa, da bo tudi on naredil, ne? Pa spet ni ta prava odločitev pol to. Ne? Ja. Teda, tu je ful pač preplet enih različnih zadev, no, ki vplivajo na to, kaj je smiselna naložba za nekoga. Pač ta volatilnost je pa dejstvo. Ne? Se pravi, če bi naložbe imele sam pač pozitiven donos, brez da bi imele korekcije, ne? Pol pač bi vsi sam to kupili in posledično bi ceno te naložbe zdvignili in s tem povzročili, da pričakovan donos ni več tako visok, kot je prej bil. Ne? Ej, a je, recimo, naprimer ETF-i, ne, S&P 500, ne, to, recimo, tudi Warren Buffett sem pač poslušal, bral, govori, lej, če nimaš pojma o investiranju, S&P 500 indeks najboljših ameriških podjetij, recimo, čeprav zdaj, ko poslušam tudi malo z druge strani, kaj se bo dogajalo, pa se morda zna zgoditi z ameriško ekonomijo, neke, ne vem, slišam neke negativne, rekel, ali pa malo pesimistične zadeve, ne, se mi pa tudi to zdi, kaj pa vem, zdaj s temi ETF-i, čeprav ne poznam pa božga. Ampak zgodovinsko, kakorkoli obrneš, kljub korekcijam, kljub vsemu živmu so pač povečevali vrednost, že ok, delno tudi zaradi inflacije, delno pa tudi dejansko, a ne? In potem tudi ta donos, recimo, če gledaš ETF, recimo iz leta 2000 pa do danes, a ne, se je še ogromna inflacija potem not. Ja, ampak za to še vedno gledaš realne donose, ki so na dolgi rok pač še vedno močno pozitivni. Ne? Okay. Mislim, močno, zdaj kaj za tebe močno, ampak to je tam ranga 7% na letni ravni za res dolgo obdobje, je nekaj, kar je pač za ameriško borzo bilo pač značilno. ETF-i so super stvar. Zakaj? Zato, ker dobiš diverzifikacijo ful poceni. Ti z enim nakupom, recimo S&P 500 nekega indeksa. Kupiš košarico na nek način, ne? In kupiš košarico 500 delnic. In to je pa tisti, ki si pregovoril, neki gor, neki dol, neki ušlo, neki... Tako, ampak dobiš pa... Nekaj se bo zgodilo, ampak imaš pa tudi prvič poleg pozitivne stvari je ta diverzifikacija, druga stvar je dobra, da so stroški nizki, ker to na dolgi rok pač veliko pomeni. Moraš pa vedeti, da dobiš pa pol tveganja trga, tega pa ne moreš izločiti. To je pa tisto, kar sem jaz povedal, kaj se bo po z Ameriko, z ameriškim gospodarstvom, ker zdaj slišim, da morda je počasi prihajamo do konca tega ameriškega imperija, kot smo ga do zdaj recimo poznali, ne? A si ti tudi kaj na temo slišal? Ja, pa ne bi se danes tega dotikal zdaj, ker bi šel nekaj drugega delati, ampak so te teorije zarote in eni argumenti so smiselni. Ali sem jaz to bolj neki na YouTubeu pa TikToku naslišal, pa to ni to, a ne? Mislim, ti cikli so vedno prisotni. To, da bo ameriški zaton, se govori zdaj že par desetletij. In ga zelo očitno ni bilo in Amerika je sam pojačala svojo prednost pred ostalimi. In je vedno našla nek način, ne? Tako. Pač neka ta inovativnost in vse to in tudi se pozna pol na trgih samih. Če se vrnem zdaj na osebne finance, ne? Jaz sem si tle zapisal par točk, ker jaz mislim, da bi bile nekako pravilne, pa
Najprej v bistvu se moraš zavedati svoje osebne finančne situacije, se pravi dejanskih prihodkov in stroškov, ker mislim, da veliko ljudi sploh tega ne ve. Ne vejo, koliko porabijo, dosti uporabljajo kreditne kartice, njim čist jasen. Jaz kreditne kartice ne uporabljam. Če grem na bankomat, dvignem denar v denarnici, ki ga porabim, ga ni več. Jaz sem to prakticiral, to je najboljši način, po mojem. Ne? Dobar, mislim, seveda ne, praktično je tu zdaj, tudi imam ta Apple Pay in doskrat sem pa tudi na kartici. Ne morem reči. Ampak imaš pa tudi zdaj vse te moderne banke ti omogočajo, da imaš več podračunov. Lahko narediš ta, rečemo temu, budgeting, se pravi, da imaš različne podračune, to je super način. No, zdaj se bom tudi tega dotaknil, direct budgeting, se pravi, najprej veš, kakšna je tvoja situacija, oziroma nek budžet si moraš ustvariti in pogledati, kje so recimo te stroški, ki so zares nepotrebni, ali neki Starbucks, dobro, pri nas ni Starbucksa, ampak so pa sigurno kakšne gluposti, naprimer, jaz sem si rekel tako, pa ne bom hodil na Petrol vsak dan, tlele sem se po avtocesti pelil, ker je dejansko tudi kava, koliko je, ne vem, 2 evra že skoraj, ne vem, koliko je ona kavica, Vse draže, kot pa druge. Ampak ful dobro, In si rekel, ma ne, da bom šel raje do pisarne v enem mesecu, to 30-40 eur, da bom se raje šel v Bitcoin 30 mesec. Res sem tako razmišljal. Si rekel, imam še kakšno tako varianto. Vse te variante, ki tako gledam, ki so mi brezvezne, pa da bom raje to, ker se mi zdi, da mi nekaj bom več od tega imel. Ja, definitivno. To so te čiste osnove, da imaš dober pregled nad svojimi prihodki in samimi izdatki, ker doskrat, mislim, ful velika večina, to je 95% plus ljudi tega pač ne počne, medtem ko vse firme pa morajo. Spravi, vsak bi rabo biti še malo osebni računovodja zraven, pa si malo to beležiti, ali je zato v Excelu, ali so to kakšni pač programčki, ali pa so tako malo mentalno, ampak to je ful pomembno, pač da imaš nadzor nad svojimi financami, ker takoj, ko pa začneš in kreditne kartice in buy now, pay later, kar je zdaj to dosti pač popularno, potem se ti pa kar naenkrat začnejo ti mesečni izdatki povečevati, zato ker si kupil pač nek nov računalnik, ko ga mogoče nisi rabil in ga moraš pač pol odplačevati. In ni zdaj sama potrošnja, ampak je zraven še obrok za tisto, kar si si in potem gre tudi ljudje še v kredit, pa v dodaten kredit, pa v izplačilo kredita, zato potem nov kredit in je to, se mi zdi, neka spirala se lahko dogaja nadol in kolikor jaz mislim, da je treba v bistvu te slabe denarne navade izključiti, se pravi, ne kupovati stvari, ki jih ne potrebuješ, narabiš z tega kavomata, glik zdaj, naredi si v džezvici v kafeterije, se tudi dobro kavico naredi, ne vem, zakaj sem na tej kavi, ampak to se mi zdi, da pri dosti ljudeh je tak en izdatek. Zdaj, potem pa, se pravi, treba je prehraniti nekaj denarja za nek svoj, dajmo reči, se pravi, treba je spremeniti verjetno navade, zato da lahko prihraniš nekaj denarja in da imaš ta denar za kot neki emergency fond, ko se reče. Zasilni fond. Zakaj? Zato, da če ti crkne pralni stroj, da če ti crkne avto, če pride nekaj tazga, da moraš plačati. In zdi se mi, da potem naslednja, ko imaš ta emergency fond, je potem morda kreacija varčevalnega računa in pa kreacija ta pravga tega fonda, ki je recimo za pol leta. Ker recimo, ker rečem, tale prvi zasilni fond bi bilo vsaj za kakšen mesec, da lahko recimo, če se zgodi, tudi če zboliš, pa ne možeš delati, recimo, če si podjetnik. No in potem, ko imaš ta fond, potem, ko si tudi že ustvaril varčevalni račun, ko si v bistvu že ko nadzoruješ svoje finance, no, tukaj pa potem ti lahko rečeš ta odstotek, ta 2%, teh 5%, teh 25%, recimo, če si 20 let star, si lahko investiraš, I guess, ne. In to je čele čas, trenutek v času, ko ti lahko začneš investirati, ker si ti pripravljen na investiranje, prej nisi pripravljen na investiranje. A je to? Ja, ne, ta framework je super, Sprej, prvo rabiš to, kar si rekel, ta emergency fund, če gre kaj narobe, da imaš denar na voljo, pač pol naslednja stvar je to, da imaš ti vzpostavljene mehanizme, da imaš ti točno to, da trošiš manj, kot zaslužiš, seveda mlajši kot si, bolj je pomembno optimizacija tega, da čim več zaslužiš, ne to, da pač optimiziraš stroške, kar je vseeno ful pač pomembno, pa vedno, ko si pa starejši in vedno več, ko že imaš pol ta varčevalni načrt počasi zraste, imaš pa že ti mogoče toliko sredstev, da zdaj pa lahko rečeš, ok, zdaj pa čas za investiranje. Sploh, ko pa začneš
služiti malo več, ko dobiš malo boljšo službo in tako naprej. Je pa mogoče ta razlika med zasluženim in pa pač porabljenim lahko pa malo večja, kot pa pač, ne vem, 50, 100, 200 evrov. Ne. Tako kot ti ostaja, ne vem, nekaj 100 evrov že na strani, ne, pa se ti počasi začne nabirati, no to je pa tisti trenutek, ok, zdaj pa je s tem nekaj za narediti. Ne. Sploh pa, če si pa že privarčeval nekaj, je pa treba pogledati, ok, kakšni so cilji in vse te stvari, zato da lahko pač ta prave naložbe pa kupiš. Po mojem pa še boš, da imaš v startu mindset, da kar boš delal, da boš živel recimo z določenim standardom, da si boš lahko to prej prvoščil, pa da boš lahko prej to začel. Ja, mislim, tukaj je kar ene par pristopov. Eni razlagajo to, pač nima veze, pač tudi več ko zaslužiti, ker pojači si ti svoj lifestyle, da tudi več trošiš, ampak vedno imaš pa procent, kolikor ga določiš, ne, rečeš, ne vem, 10% bo tisti moj vsega zaslužka, ki ga dam na stran, ostalo bom zapravil. Tudi če imaš večjo plačo, ne, je ta 10%, ampak več lahko tudi potrošiš. Ne. To je en mindset, drug mindset je rečeš, lej, to je zdaj recimo pač neka potrošnja, ki jo bom imel in jo bom pač imel skozi, če bom imel pa večjo plačo, boljši zaslužek, karkoli, bom pa vsta pač to razliko v višji plači, ne, začel pač nekam drugam še dodatno investirati. Teda teh pristopov je kar precej. Veš kaj, sem recimo past srednjega razreda. Recimo ti, ko prideš pa zaslužiš nekaj več, ne, hitro se začne, pa bi mogoče iz tega Audija kupil, pa tisti BMW-ta, ne, tiste pa luštem pa bilo dobro, ne. Pa potem razmišljaš to, koliko bo ta obrok, a ne, pa tudi ciklusi so tudi v tvojem življenju, potem si ti recimo dobil neko plačo, dobro, a ne, in ti si takoj si šel na rob svoje finančne zmogljivosti, potem se je pa s tisto firmo nekaj zgodilo in zdaj pa ti nisi več na tistem jobu, oh my god, ne, in si sam sebe dal v tako situacijo, ne. Tako da jaz recimo za sebe gledam, veš kaj bi jaz rad? Jaz bi v bistvu rad samo še, da sam še denar dela za mene, ne delam nič več jaz, to je moj cilj. Ja. To je simpel za zračunati. Ne? Pač ti moraš zračunati na letni ravni, koliko v povprečju zapraviš. Pol je treba pogledati za neko kombinacijo naložb glede na trenutno situacijo, kak je pač pričakovan donos in pač to dvoje zdeliš in dobiš tisto vrednost portfelja, katero moraš imeti, da ti pokrije vse stroške. Ja, se pravi na 1 milijon evrov na leto, na 8% poprečnem donosu je to 80 tisoč evrov letno, ne. Je pa tako, ne, tukaj tudi kokoš in jajce, ne, kako ti prideš do teh 1 milijon evrov, da to narediš, ker če si bil že sposoben priti do 1 milijon evrov, ne, pomeni, da si že tako moral imeti neke prihodke ali pa neko znanje, karkoli že, način, da si do tega prišel, ne. Potem, in hočem potem povedati, da morda pa ti takrat tistih 80 tisoč pa ne zadostuje, ker si tisti svoj zvišal svoj standard. Zvišal svoj standard, ne. Ne, mislim, to je tudi tale, se pravi, pač sam koncept razmišljanja, FIRE, ne, Financial Independence, Retire Early, pač da si finančno neodvisen in da se pač predhodno. To je, jaz sem naredil tu FIRE predu, ali kaj se reče? To je že kar... Kaj si rekel? Financial Independence, Retire Early. Da se pač predčasno upokojiš. Ne? In to je tako, pač čist luštno iz vidika tega, da si vzpostaviš vse te sisteme in tako naprej, ker ta community je ful močen in imajo pač te frameworke kar dobro že dodelane, ampak mogoče grejo malo preveč daleč v ekstremne, ker res optimizirajo, da stroške res minimiziraš na nula, da si nikoli čist nič ne kupiš in tako naprej. Nekje vmes je pač realnost. Pač upoštevi to, kar oni zagovarjajo, ne? Ampak vseeno, pač, ne vem, če ful uživaš v kino, pač kino, včasih se spomnim, smo oddevali po 3-4 evre za one karte, zdaj, ko gremo v kino, sicer nisem bil že zdaj nekaj časa, odkar imam proce, ampak je tako 40 evrov, ne. Fantazija so zdaj tale kina, tale Cineplex, veš, ti rečem, je fantastično stari storitev. Ampak če ti je to pač cool, ne, lej, ne smeš si zdaj življenja, samo eno življenje imaš, ne, veš zdaj trpel celo življenje, samo zato, da šla huno številko na bančnem računu ali pa trgovalnem računu. Ja, saj to je tista, ne, pač mogoče ne rabiš imeti ure za neke denarje, pa ne rabiš kupiti nekih torbic, pa ne vem česa, nekih diamantov, pa nekaj. Glej sem zadnjič videl, spet na YouTubeu, nek ameriški igralec ali nek reper, no, verjetno je bil reper, nek črnc, ne, in oni ima radi te diamante, pa zato, ne, in je rekel, jaz imam tole v podcastu, bi rekel, jaz imam to vse fake. Prav,
in so se udržali, pa prav on, ja pa kaj me briga, sej niste niti vedeli, da je fake. Ja, če in ne bi kaj zdaj, povedal. kaj če mi, zakaj bi strošil denar za te diamante. Ja. Ja. Tako je bilo, a ne. In ja, Ampak na koncu zgleda pa čisto, ne. ja, Ampak to je pol to, ko se pač ta psihološki vidik on ima, pa je izbitut, pa je nek community okoli nastane, pač vsi, ki imajo zlate ali pa diamantne ogrlice in tako naprej, in hočeš biti del tega, ja, zdi ampak se mi, da dodane vrednosti pa pač to ne ustvari, ne. pa tudi sreče ne, a ne. In v bistvu to pol takoj zdaj se mi zdi, da me pelje v ono, kako bi morala biti družba nastavljena, ne, kakšne so vrednote v družbi, zakaj prihajamo do tega, da Louis Vuitton torbica je pa nekaj ful posebnega, zakaj, mislim, jaz ne vem, meni recimo ni, ne. Ja. Tako da mogoče tudi zaradi tega, veš, recimo jaz sem imel sem vozil recimo Forda Fiesta, ne, ker meni se je zdelo, da je to čist soliden avto. In v bistvu je bil majhen, enostavno sem ga parkiral, majhno porabo je imel ta avto. In v bistvu sem ga imel tudi zato, ker je bil bele barve. In zato tega sem potem lahko nalepil reklame za svoje podjetje. Ja. A veš, to so vse tak način razmišljanja, ne. Zanimivo. Ja, ok, the best. Tako da veliko, to se mi zdi, da je dost ta dejavnik osebne finance, dojemanje osebnih financ, ne, da ti sploh veš, kje stojiš, ker večina ljudi ne ve, to, ker ima nek kredit, nek obrok, in pol ne ve točno, kakšno je to stanje. The best. Ja, nič, na to temo pol, po mojem se da rešiti kakšne delovne zvezke ali v aplikaciji nekaj narediti ali pač beležiti porabo na bančnem računu. Če enkrat to narediš na papirju, pa si vse stroške pač sam zabeležiš. V Excelu recimo, ne. Ali pa v Excelu, karkoli je že to tako uporabna domača naloga. In verjetno 90% več kot ostali naredijo. Ja, Tako da vidiš, to bi bilo zanimivo potem narediti tako vajo oziroma način, kako na najlažji način, se pravi, kako na najlažji način priti do te informacije. Super. Ok. Jaz bom sam še eno temo tle odprl, pa povedala, kam naj jo bo zapeljal. In zdaj smo po teh, vse so se v bistvu že dosti dotikali, ne. Zelo je interesantno to, kar se danes pogovarja. In zdaj sem hotel se investiranja dotakniti, ne. Zdaj pa smo v tem investiranju, ne. No, si sem malo že povedal prej svojo filozofijo in zdi se mi, da ja, kako sem si zamislil, ne? Najprej sem mislil ljudi učiti, kaj to investiranje je, pri čemer se mi zdi, da to jih itak ne bo sploh zanimalo. Ljudi recimo pri investiranju opažam, interesira to, da rečejo, koliko bom jaz zaslužil, pa dej ti to za mene neki investirji, pa ti meni naredi tisti nek denar, ne. In to se mi zdi, da ljudje, ki so še najmanj v takšni situaciji, da bi to si lahko privoščili, ne, medtem ko to na tak način počnejo, medtem ko ljudje, ki imajo nekaj pod palcem ali pa so upravili nek denar, ga zaslužili, ne, pa to malo bolj drugače handlajo, ne. Veliko bolj vestno, natančno, preračunano, iznačrtovano, a ne. Ja, ni čist nujno, ne, ker je dosti tudi recimo uspešnih podjetnikov, ko so celo življenje pač bili fokusirani samo na svoj biznis, pa so pa recimo ali biznis prodali ali pa pač jim je dobro uspel, so pač imeli precej denarja in pol začeli delati kar dosti slabe naložbe. Jaz nisem delal še teh slabih naložb, ampak to sem jaz tak primer, veš. Jaz recimo sem podjetnik že 20 let. In še dobro, da se zdaj učim teh zadev, ker tudi, veš, sej polka bom enkrat 55, pa tako, ne bom mogel morda toliko več garati, kot zdaj garam, a ne. Tako da, ok, tlede sem si zboldil create an investment plan kot najbolj pomembno zadevo od tega investiranja, ne. Kako je nek, kako se ljudje tega lotijo? Kaj grejo do finančnih svetovalcev? Ali, recimo v našem okolju, v vzhodnem temu evropskem okolju, kaj grejo do finančnih svetovalcev? Ali kaj naredijo? Mislim, tukaj pri nas je dostikrat to, da so finančni svetovalci kar klasični prodajalci nekih investicij. Produktov. Ne. In to je treba samo paziti, da pač se zavedamo tega. Saj oni lahko tudi zelo dobro svetujejo, tudi glede osebnih financ so super. Imajo pa incentiv pač prodati, ne pa optimizirati in postaviti optimalnega pač portfelja. Ne.
Ampak ja, se pravi, če nekdo nima znanja, pač ponovadi ali poišče kaj na internetu, pa ugotovi, ok, grem samo v S&P 500, kar mogoče sploh ni najbolj primerno, ali pa ima pač nek portfelj sam kripta, kar spet mogoče ni najbolj primerno. Ne? Ampak recimo, če najde nekdo dobrega pač finančnega svetovalca, ki čisto neodvisno svetuje in postavi portfelj. Pač postopek je tako, da je en sklop vprašanj. Vprašanja so pač glede starosti, glede tega pač čisto osebnih financ, koliko zaslužiš, kakšne imaš stroške in tako naprej. Pa so pa malo bolj specifična vprašanja. Se pravi, zakaj boš rabil denar in kdaj ga boš rabil? A že imaš avto, kdaj ga boš zamenjal? A živiš v lastni nepremičnini ali jo boš kupil še? Ne? In na ta način lahko dobiš malo sliko, kakšni so po moji pričakovanji večji finančni odhodki v naslednjih 10, 20, 30 letih. Ker je čisto druga zgodba, če recimo zdaj pride 20-letnik pa reče, lej, imam 300 evrov stroškov, ker živim pač s punco pri starših, glisno bo neko v redu službo in lahko jurja na mesec prešparam. In čisto drug mindset in če še reče, lej, avto si ne bom zamenjal, pač streho nad glavo imam in vse lahko investiram. In je čisto drug portfelj za nekoga, ko pa mogoče isto star, pa reče, lej. Ker tudi v končni fazi, če on vse izgubi, ima čas ponovno narediti. Ja, res je. In to je tisto, ko sem na začetku omenil, da je ful pomembno, ali ona. Da imaš sposobnost v tem, ko si mlad, pač čim bolj zbuildati svoje skillse, svoje sposobnosti in tako naprej, da zoptimiziraš to prihodno vrednost, katero boš ustvaril na tem svetu. Ne? In to je tisto najbolj pomembno, ko si mlad. Ne? Ampak recimo, če pa govorimo konkretno o investiranju, ne? pa pač enkrat, ko že imaš neki denarja ali pa ko imaš reden cash flow, katerega pač boš pol investiral, so pa taka pomembna vprašanja. Sprej točno, kdaj boš rabil denar? Ker če ga boš rabil čez 30 let, je drug set naložb primeren za tebe, ko pa če ga rabiš čez 2 leti, ko moraš pač, ne vem, si avto kupiti ali pa dati down payment za hišo ali pa karkoli. Ne. In na podlagi tega pa lahko rečeš, večje kot je nagnjenost tveganju in časovno obdobje, bolj tvegane so lahko naložbe. Večji delež lahko noter kripta, večji delež lahko noter pač delniških naložb, tveganih delniških naložb, ne vem, emerging market in tako naprej. Če pa nekdo mi pride, pač, ko je star že, ne vem, 55 pač plus, reče, lej, jaz imam neki premoženje že, rad bi pač, da ga ne zgubim, da ga mogoče dam tudi pač pol kasneje pač otrokom ali pa vnukom in tako naprej, bo pa spet drugačen pristop. Ne? Bo pa več v nekih obvezniških naložbah ali pa mogoče tudi malo večji delež kakih bolj stabilnih surovin, tudi delnicam mogoče istih, ki so bolj stabilne in tako naprej. Ne? Tada, to je pol ta dodana vrednost, ko ga lahko da nek pač finančni svetovalec. Ko pa misliš, da bi morala oseba nekako upoštevati to, kar svetovalec govori, versus sam še nekako te stvari, vsaj povečati nivo znanja, razumevanja. Tukaj imam jaz mogoče malo specifično znanje, ker, mislim, ne znanje, ampak pogled, glede koliko naj folk si vzame časa za to. Zakaj? Ker dostikrat imaš tudi v tej FIRE community in tako naprej, imaš najbolj glasne tiste, ko imajo portfelje, ki so nekaj 100 evrov vredni. In potem se vprašaš, ti komentiraš in si zelo pač glasen in sam vlagaš noter ure in ure dela, katere bi lahko mogoče vlagal v to, da imaš večjo plačo, da se izobražuješ, da dobiš povišico, da daš neko dodano vrednost ali da zalaufaš nov biznis, pač karkoli. Medtem se pa ukvarjaš s svojim portfeljem, ki je mogoče nekaj tisočakov vreden, zato da si znižaš stroške iz 1% na 0,7%. In na leto prešparaš 14 evrov. 4 evre. Medtem, ko si pa zapravil noter, ne vem, 50 ur, 100 ur svojega časa. Tako da tu je mogoče tako. Dajmo razmišljati o tem, prvič, ali nas to zanima, če ti to cool delati in ti je full fine, pač go ahead, pač študirati kvantitativne finance ali pa neki, pa boš dobil pač full tega znanja. Pač na YouTubeu imaš ogromno tega, podcasti so hudi, res. Tako da to ni pač, ampak če si ti nek average Joe, katerega ne zanima to, ampak pač ve, da pa mora to delati, ne? Zakaj bi tukaj neki full časa investiral? Isto dne, ko jaz zamenjam gume, pač kaj se naredi, ali pa olja, ali pa karkoli, ne? Pač nimam poglobljenega znanja, niti me ne zanima ga dobiti, ne? Je pa druga stvar glih to, kar sem prej omenil, ne?
če dobiš na sveti od nekoga, ki ima incentiv, da ti pač neko zadevo proda, je malo drugačne. Ne smeš njemu čisto 100% zaupati, kljub temu, da mogoče zgleda full kredibilen, ko pa če imaš nekoga, ki je čisto neodvisen in res je, ne vem, plačan po urni postavki, zato da ti optimalno svetuje. Teda, koliko upoštevaš pač čim bolj, zato ker ima nekdo na drugi strani več znanja kot pa ti, če recimo nisi nek ekspert v tem, ampak moraš se pa vedno dobro počutiti pri samih investicijah. To je tudi ta faktor, ko je ful pomemben, ko ga tudi ta svetovalec bi mogel upoštevati, je to Psihologija. Psihologija, ja. Sprej, a boš ti zdržal une korekcije navzdol. Pač to je pol tisto, ko je pomembno. Lahko imaš ti neko dobro naložbo, ampak če ti ne zdržiš njenega naravnega cikla, zato da dobiš te donose, katere lahko ponudi, ti nič ne nuca. Ker če ti kupiš, pa naredi gor 20% donosa, pa pol minus 40 in prodaš, pa gre pol gor pač ne vem, krat 3, ti nič ne pomaga, če si ti prodal. Mi kriptaši, to je dnevni. Nekaj navadega. Zdi se mi, da v kriptu pač gre stvari do 60% dol, pač čisto normalno. Čisto normalno, ja. Ampak težava pa... Ampak včasih mi je bilo tako strah, Zdaj pa v bistvu sploh več ne gledam. Ja, ampak ko greš čez dva taka cikla. Ko greš po drugem ciklu, potem ugotoviš, in v bistvu jaz nisem imel očeta, ki je šel skozi ta cikl. Nisem imel dedka, ki je šel skozi ta cikl, da bi rekel, pomir se, malo, v redu bo vse, ali pa nekaj, zdaj pa, dobro. Ampak tudi to moramo pa paziti, ko si prej omenil Ameriko, zakaj pač mene malo skrbi vsi tisti, ki zdaj pravijo S&P 500, to je najboljša stvar, samo to kupuje. Če bodo šli vsi tja, potem to več ne bo tako dobro. Ja, in to so že šli tja, ker če gledaš zdaj vrednotenja, se pravi, to je pa, da primerjaš vrednost vseh podjetij, glede na to, kako dobro poslujejo, koliko ima visoke dobičke, pač prihodke in tako naprej, in dobiš neko razmerje, pač razmerje med ceno in pač fundamentalost, se temu reče. In kaj ugotoviš za Ameriko, da je Amerika zaradi te full hitre rasti, sicer od 2009 pa do zdaj, ampak tudi od 2021 zaradi korone, od takrat, ko je šlo pač vse full navzgor, je zdaj že full draga. Kar pomeni, da so vsi že šli tja in so pričakovani donosi zdaj za naslednjih 10 let full nizki. Ampak ta mindset je pa ta, da pač vsi o tem pišejo, to je najboljš pogled zadnjih 10-15 let, so bili donosi super, ja, ampak to so bili pretekli donosi, ne bojo pač prihodnji tudi tako super. Kaj pa treba diverzificirati ETF-e še? Tudi ja. A so kakšni dobri evropski ETF-i? Mislim, moraš, se pravi, par frameworkov je tukaj. Okay. En framework je, da izhajaš iz tega globalnega tržnega portfelja in rečeš, ok, kupil bom vse, kar obstaja v takih deležih, kot je velikost tega na trgu. Pač to dela S&P 500, vzame pač, ne vem, kjer je zdaj največja Apple, kjer je največja firma in jo da noter, ne vem, 4%, zato ker ima tak tržni delež. Ja, tehnologija, agrikultura, različne industrije. Po velikosti, točno po velikosti. In to lahko narediš tudi globalno. In kaj dobiš? Dobiš, ne vem, 60% Amerike, dobiš Evrope, ne vem, manj kot 10%, neki Azije in tako naprej, ampak dodaš zraven lahko tudi še pol nepremičnine, pač surovine, zlato in tako naprej. In dobiš nek, rečemo temu, global market portfolio, pač globalni tržni portfelj. In je to neka osnova, kjer rečeš, ok, kakršnikoli so donosi, jaz bom jih nekaj imel. Tveganje noter ti ostaja, imaš glavno tržno tveganje, katerega ne moreš diversificirati, razen da nekaj pač plačaš in se zavaruješ, ampak to je pač ful drago na dolgi rok. In iz tega ven izhajaš. In rečeš, ok, to je ta osnova, zdaj pa grem glede na mojo situacijo povečati ali delež tveganih naložb ali jih pa zmanjšati. To je ta en mindset. Pač drug pristop je pa, da rečeš, ok, gremo iskati tiste naložbe, ki so najbolj pač pocenjene. In pol bi zdaj ugotovil, Kitajska je zdaj zadnjih par let pač nenormalno šla navzdol. Gospodarsko še vedno pač raste, ful imajo problemov v nepremičninskem sektorju, ampak glede na vrednost vseh podjetij, ki so pač na Kitajskem in glede na njihovo poslovanje, zgleda Kitajska pač noro poceni. Ali bo v naslednjem letu pač naredila dobre donose, nimaš pojma. Veš pa, da v naslednjih 10-20 pa bo naredila dobre donose. Razen, če bo res neka bizarno huda pač kriza tam. Ali pa neka svetovna situacija. Tako. Ampak tudi spet, karkoli boš takrat investiral, bo vse šlo dol, če bo res neka globalna situacija. Tega ne moreš diversificirati, pred tem se ne moreš zaščititi, brez da bi plačeval neke hude premije. Temu se pa reče pač opcije. Lahko imaš malo zlata, ne? Ni nujno, da te bo zaščitilo za to pri tem. Tudi ni nujno, da te bo Bitcoin zaščitil pri tem, ker je čisto specifično glede na ta dogodek, kaj je. Ker zlato se je izkazalo za nek dober hedge, glede zaradi tega, ker nima visoke korelacije z tveganimi naložbami.
ampak je samo po sebi vsem kar tvegana naložba, ker če gledaš, koliko skače gor pa dol na tedenski ali pa mesečni ravni, ni to nekaj stabilnega, kot je obveznica. Ne. Tako da, ja, definitivno fajn imeti pač diverzificiran portfelj, pač zlato ima vlogo v portfelju, tudi kriptovalute imajo vlogo v portfelju, je pa ful odvisno, koliko si ti nagnjen k tveganju, pač, da lahko pač primerno si sestaviš portfelj. A veš, kaj sem še gledal, ne? Zdaj, mene predvsem zanima vzhodna Evropa, kot sem rekel, od Estonije, od Baltika dol do Grčije, in zanima me finančno opismenjevanje oziroma nekak širitev znanja o temu frameworku, recimo o temu, kar se danes pogovarjava. In kaj sem zdaj hotel povedati? Da sem pa zgubil train of thought. Ja, ne, zdaj sem se spomnil. No in v bistvu te regije imajo tudi neke svoje specifike. Zdaj, te naložbene neke priložnosti sva zdaj povedala, to je že parkrat omenila, in v bistvu kakorkoli obrneš, to je 4-5 razredov in tako je. Ja. Potem pa recimo imaš tudi, naprimer na Adriatiku, vem, da imaš recimo lahko kakšen jaht čarter oziroma ta čarterje recimo lahko investiraš mogoče. Zdaj govorimo to o naložbah v neke druge razrede. Alternativne. Ja. Alternativne. Potem vem recimo tam na Baltiku, naprimer v Litvi, ima skoraj vsak svoje jezero. Mislim, tam je toliko jezer, da jaz ne vem, enostavno in velike teh brunarc ob jezerih, s pomolčkom in jih oddaje. In pri njih je ta varianta oddajanja tega, ne. Pri nas bi morda bila kakšna Istra, znal biti ekvivalent temu. Tako da tudi to se mi zdi, da je potem ena absolutno advanced varianta. Tukaj pa moraš imeti pol kar poglobljeno znanje za to, da pač greš v te alternativne naložbe. Ne. Spravi, tako alternativne so vse tiste, ki niso tako enostavno dostopne, rečemo temu. Ne. Spravi, ali pa da moraš malo več truda dati noter, da prideš do nje. Spravi, ti, ja, da si sploh, da veš, da obstaja. Ja, že to ne, ampak že to, da kupiš, ne vem, tam nek Baltiku neko jezero, to je zelo specifično, moraš tudi vedeti, kako kupiti to nepremičnino. Ja, in kdo so ljudje, in kakšen sploh trg. Ja. Točno to. Ne. In tudi hkrati moraš vedeti, kako ceno za to plačati, za koliko lahko to oddajaš, zato da si izračunaš donose. To je sploh res donosno. Ne. Ker tudi, ne vem, o nepremičninah, ko se govori, to je neke vrste, kljub temu, da je ogromen trg, ne, da še vedno damo nekako bolj v alternativo, zato ker spet, če kupiš ti direktno nepremičnino, je kar več dela, kot pa če ti daš en klik, pa kupiš nek ETF. Ne. Tako da to definitivno je velik naložbeni razred, ima vlogo v portfelju predvsem tistih, ki imajo malo večji portfelj, zato ker dobiš pa spet dodaten učinek diverzifikacije. En vidik diverzifikacije je to, da je mogoče, če ti imaš tam neke čarter lete, katere financiraš, ne, to mogoče ima korelacijo z gospodarsko aktivnostjo in v času recesije zna to pač kaj upasti, ne, ampak nima pa neke direktne korelacije z pač nekimi delnicami, ki jih imaš v portfelju. Ne. To je vedno iz tega vidika pač fajn dodati v portfelj, ja, ampak recimo, ta dostopnost je pa ta glavni problem. Ker pa če pride ta naložba do tebe, ker ti jo pač nekdo prodaja, sploh če si neka majhna riba, ne, je pa že vprašljivo, kakšni so incentivi, a je to res dobro. Da je pa šlo, ja. A so res upravljalci tega? To je absolutno potem za ljudi, ki imajo pač portfelje že na nekem drugem nivoju, ne, oziroma nekem višjem nivoju. Mogoče bi se sam še dotaknili na zadnje teme, ker so že kar v bistvu imam ful enih tem, bomo morali še kar enkrat narediti, veš. Z veseljem. Imel sem tle malo o DCA-ju, če se lahko pogovarjam. DCA. Zdi se mi, da kolikor opazujem vedenje tudi na naši platformi, da je najbolj primerno za ljudi, da bi večina njih DCA-jala, torej da bi delali tale dollar cost averaging oziroma da bi povprečila, ali kako se reče temu, svojo investicijo, s tem, da bi pač redno investirala, in to se mi zdi lepo ujema s tistim, kar sem prej govoril, z osebnim financam, zmanjšanjem tistega, se pravi svoje da nisi na robu finančne zmogljivosti, ampak malo pod tem robom in tisto razliko, pa potem v DCA po nekem po deležih v naložbenem razredu, se mi zdi za večino ljudi tudi kot da bi bil kot trajnik in pel. Točno to. To je en najboljših načinov, kako si res ustvariti večji portfelj, da se lahko začneš enkrat pogovarjati o alternativnih naložbah. Ne. In ja, ta dollar cost averaging, kot se mu reče, in je pač popularni, je samo to, da vsak mesec
recimo v Ameriki na tedenski ali pa 14-dnevnih nivojih dobivajo plače in je zato pač lahko tudi bolj pogosto tam pri njih, ampak pri nas, recimo, ko dobiš plačo, da ti kar avtomatsko x procentov, ali je to zdaj 5% ali je to 20%. Ja, ali pa 0,5%, si vse. Ja, samo da nekje začneš. Ja. Samo zato, da pač vzpostaviš ta mehanizem, da ti to postane rutina in potem se ti začne počasi pa tam nabirati. A veš, kaj se ti zgodi? Pač ti si v tem že zelo dolgo, pa si malo že to pozabil, ampak a veš, kaj se zgodi? Aha, to se zgodi, a veš? Ja. O, čakaj, to se kar nekaj se mi je, prvič v življenju se mi je nekaj naredil, da nisem jaz rabil Ja. delati in se mi je kar nek denar povečal, ne. Točno In to. ko to dojameš, pol pa, no, takrat obstaja potem nevarnost, da vse naokrog bi zdaj ti hodil pa investiral, to je vse luštane, ampak to je bilo nekako pri meni, ne, recimo tudi na delnicah, ker na kriptu je bilo, če ni vsaj 100% brez veze, Ja. ne. Ampak potem sem se gledal, čakaj, malo ni ta kripto, ker kripto, kot gre recimo 100% gor, je tudi v easy 100% dol, ne, in dejansko, ne vem, pač toliko je raznoraznih enih valut, to je, kot v delnicah, rizično, absolutno, verjetno še bolj rizično, Ja. ne, ker niso podjetja nujno ozadja, ampak no, se je bilo debatiralo o tem, no. No, ampak tlele sem pol videl to na delnicah, ne, in verjetno sem tudi tam že šel malo skozi kakšen ciklus, a veš. In ja, super. To je to varčevanje, da imaš res to rutino noter in da se ti povečuje portfelje. Je super, enkrat, ko pa priješ do nekega zneska 10, 20, 50 tisočakov, ne, potem se ti pa splača malo pač bolj resno usesti in razmisliti, kaj ga pač primerno strukturirati. Ampak na začetku, ko pa začneš, pa sam najbolj ta konsistenca je važna. Veš kako, tudi kot v fitnessu, ne. Ja, Konsistentno, vsak dan, vsak drug dan, 3-krat na teden, 2-krat na teden, ampak tudi nima veze, če pa Ja. mangar, pa 5 trebušnjakov, pa 5 trebušnjakov, Samo samo da da je pridobiš navado. Ja, res. Ok. Ja, no, super, evo ga, jaz mislim, da so z današnjim podcastom v bistvu zaključila. Jaz bi se vam zahvalil vsem, ki ste nas v bistvu uspeli pogledati do konca in upam, da ste tudi zvedeli kaj zanimivega. Jaz sigurno sem in bom še kdaj organiziral z Lukom, morda ga bom takrat dočakal že s kakšnim delovnim zvezkom, da bom že malo bolj praktičen v tem doseganju svojega cilja pasivnih prihodkov in zgodnje penzije oziroma FIRE, tako kot praviš. Tako da želim še lep dan še naprej in nasvidenje.